Živjo, evo da se vam javim na ta muhast dan, mene se je lotil glavo bol. Zjutraj sem še uspela neke stvari urediti, zdaj pa me je sam položil. Teda se vam imam čas javiti, kaj sem včeraj počela pri estetiki Fink. Ni me presenetilo to, da vas je več glasovalo, da sem šla na njega obraza, ker verjetno se to tudi pričakovalo od mene na podlagi mojega profila, kjer objavljam to, da sem zagovornica naravne lepote. Ampak sem šla na estetski poseg. Moje ustnice še vedno okrevajo. Zakaj sem se za to odločila? Kakšen pogled imam na to, glede na to, da zagovarjam naravno lepoto, kakorkoli, kakšen je postopek, okrevanje, kakršnokoli vprašanje, ki vam pade na pamet, bom dala tule, da me lahko vprašate, pa vam bom odgovorila v naslednjih dneh.